Slovenija Joj, prosim. in Res. to motorno olje. Kemični svinčnik me budi, potem pa korenje diši. Ja. Četrtkov jutranji intervju 8:00 je na uri in z nami je Lea Sirk. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Ma, kako lepo je imeti domačinko tle pri nas v studiu, da nas obišče. Po mojem si tista, ki prije največkrat celo na leto. To sem hvaležna, če sem to jaz. Seveda, zaradi tega, ker si toliko dejavna, skozi Ja. o tebi treba nekaj Lej. glodati. Čakaj, Čeprav čeprav- mi je res. No, da ti je res. Ne, čeprav od lanskega decembra si vmes bila še kaj pri nas, ali? Ja, je sem bila, je bila. Je bila. Sramota, da tega ne veš. Je pa zato tebe Pa kaj bo vprašal. vedel, prišel 2 tedna nazaj. Ja, Ja, res. prišel včeraj. Kaj on ve? Jaz Prišel sem pa vse včeraj. srečna, da končno lahko govorim po primorsko in bom. obalčansko. Bom. Obalčlansko. Je pa res, da se v tvojem življenju skozi nekaj dogaja, ne? To je tvoj recept za life, bi lahko rekli. Ja, ampak zelo raznolike stvari, moram reči, da zato je pestro. No. Ful v kakšnih področjih grem en čas, pa sem na drugih, pa pridem, pa pol ne vem niti sama, kaj bi s sabo, pol se spet nekje najdem, pol gotovim, da se nisem najdla, tako. Leki prav mešam z Ja, rozo, prav mešal z rokami. kot da igram metlice po bobnih. Ne, Kako kako so une ulične, veš, ko zberi, kje je kroglica pod A ja, Ja, to je ja, zdaj ja. že neka nagradnika. To je to. bila. Palamudim. V glavnem, kako kaj AL, Sia in Taj? Nič, to je edino področje, ki ne morem iti stran in priti nazaj. To Ne? bi bilo še To je malo. nekaj, kar je stalnica in moram reči, da ta stalnica me ohranja pod adrenalinom neprestano. Pogrešam kakšnih par ur spanja, ampak to ni pomembno. V tej fazi je pomembno, da smo zdravi in da furamo nekako naprej. Ja, verjamem. Mogoče to bi se lahko poistovetili, da mi pogrešamo kakšno uro spanja. Ma Čisto tako. ne, Dobro, ma vi ti ste nimaš še otrok, jaz mladi. imam vsaj enega, Ma razumem. ja, zdaj le, a dejno, mi smo še mladi, dejno. Gremo mu napokati na 2 otroka, njemu sem ti že ga. Mislim, ne, čak, to je To je zdaj ful čudno zadeva. To je zdaj zelo malo tako. Malo Hotela sem narodno. reči, da ti jih damo v varstvo. Za A v par dni varstvo? boš takoj vedel, da tistih par ur, ki spiš, Ne, alora, veš kaj je Mirno problem? spiš. Tisti, ki nimajo otrok, so najboljše varuške. Zato, ker vejo, da po nekem določenem cajtu jih vrnejo, razumeš? ja, to je tudi res. Se ne ukvarjajo z vzgojo, s On financami. bi bil ful dobro babysitter, Ja. tako da Aljaž sobote, popovdne in do nedelje Ma, zvečer. meni je kul tudi Ne gledaj, vas torek, recimo. presenetim, jaz sem stric, ko by the way. In to ni isto. In to 3-krat stric. To ni isto, Ne. niti približno. Tako da ne bi glih me mešali še v neke tretje družine. Ne, to je res, res. Ne bom se Oj, pustil. oj, oj, oj. Ma to je moderno danes. A ja, Jaz- mislim, koncept družine se spreminja z leti. Ne? Oh my god, nič se ne držimo intervjuja, samo kar neki impro. V glavnem, to kot vidite bo zelo resen intervju in nasmejali vas bomo zagotovo, tako da zdaj v tem 23. novembru gledam, kaj imamo na playlisti. Demo kar Offenbach in najljubši komad trenutni od našega prijatelja Aljaža. Offenbach in Norma Jean Martin. Norma Jean Martin. Si rekel, da mora reči Martin in ne Martin. V glavnem z Overdrive na Caprisu še čez nekaj trenutkov nadaljujemo z Leo Sirk. Dobro jutro! Jutro. Jutro. Overdrive, Offenbach, Norma Jean Martin na Caprisu ob 8, pa še nekaj bomo zaokrožili. Z nami Lea Sirk v našem četrtkovem jutranjem intervjuju. Še enkrat dobro jutro. Dobro jutro vsem. Jutro. Sicer si lahko nekako predstavljamo, ma za tiste, ki jim je to nepredstavljivo, kakšen je poprečen dan Lea Sirk v letu 2023, v četrtku, dobro, danes je pač posebno, Ja. se verjetno štartala malo drugače. Ma kakšen je tvoj poprečen dan? Ma poprečen dan je ta, da sploh ne moram postaviti neke rutine svojega življenja, zato ker je ful odvisno od obdobja. Ampak recimo, kar je neka stalnica, je ta, da se zbujamo okrog 6 zjutraj s prvim otrokom. Drugi 2 na silo zbujam ob 7. Uporabljam vse možne nasilne in nenasilne učinke in načine, kako to narediti, ne hecam se. Nekako se na silo prebudimo, probamo štartati ful pozitivno v dan, ogromno je kričanja že zjutraj, tako da glasilke ogrejem, preden se ljudje normalni tudi zbudijo že. In potem nič, oddam otroke in si rečem, imaš to dopoldne in pogledam na koledar. In ko pogledam na koledar, mi včasih naredi slabo, včasih pa rečem, danes mogoče lahko kaj ustvarjam, ampak več ali manj preživim v svojih prostorih šole, kjer pripravljam ali kaj za učence, ali se pripravljam na poučevanje, ali kaj vadimo, ali sem v studiu in pripravljam. Tako da ni, ful je vpeto v muziko, drugo pa zdaj itak je tak čas, da smo več ali manj na poti na nastopih. Tako da. Kaj smo kaj pozabili v prostorih? Ali... Ja, ne vem, če to vejo ljudje, da sem Dajmo jaz. povedati, ne? Da sem jaz v bistvu ful srečna, da je Radio Capri zapustil stare poslovne prostore, da sem se jaz lahko kot nomad naselila tja noter in vas preklinjala 2 meseca, ker sem rekla, kako so pustili vse tako grozno, Tako da smo vse do sten zluščili dol in sedaj je tam prelepo. In ko me čakam, da greste tudi od tukaj ven. Ste uradno tam ali skvota ste?
Ne, uradno sem. Okay. Zakaj bi Zakaj tako nomad prišel? Ja, Zato sem to. vprašal. Ne, način je bil tak, bolj smo to uredili tudi na papirjih. Super. No, vidiš, da ni bilo toliko zgrešeno vprašanje. Moram povedati, da je zadnjič Anika uletela k meni noter. Ne Ali vem, pa še na intervju na radio? uletela noter in tam so bile moje učenke v predprostoru in ona, saj sem prav, ne, in ona, ja, si prav, valjda, verjetno prišla k meni, ne. In ona prije, čau, Lea, in jaz, čau, Anika. Kaj tudi ti imaš intervju? In ona, sej jaz sem prav, in jaz ona, po moje, da nisi prav. Kaj, joj, sem dala še pred avto, tle v agrarijo. Sneka, ne, in potem smo nas poklicali vas in vas obvestili, da je na napačnem prostoru. Zdaj je tudi čas menjave gum in sem se videl, da si se pomirila z skupino Zvita Feltna. Ja. In zdaj jaz le malo dvomim, ker je bilo napiši v komentar zmagovalca in ti v bistvu ne vidiš praktično celega posnetka. Veš, kako se je to odvilo? Kako je Lea Sirk pometla s konkurenco? To me zanima. Dejstvo je to, da sem jaz zelo, zelo tekovalna po naravi. Oziroma to sem imela, zdaj sem to v tem popustila, razen kadar gre za nekaj, kar je meni pomembno. Kot je pomembno, kot menjava gum v Zvito Feltno. Recimo, to mi je bilo ful pomembno. Ful sem se borila, glede na to, da sem en čas svojih srednješolskih dni tudi delala na Porscheju v Kopru. Se mi je zdelo, da isto moram znati, da se moram pomeriti. Ne? Dala sem prstane dol, oblekla sem se v tisto opremo njihovo in malo so mi seveda pomagali, ker je bilo ful težko nogumo držati gor, ampak to je res ful dober feeling to menjavati. 1-2 vijaka sem uničila, ampak ne, bilo vredno zaradi ful zabavnega videa, na koncu pa nismo zmagali, samo smo malo goljufali. Okay, ne, se ni da kažemo s prstom na kogarkoli, samo prosto me zanimalo malce smo goljufali, no? Ker so mi pomagali in drugemu smo vzeli stroj iz roke, mogo na roke in jaz v istem času strojem. Tle je bil trik. Če imaš opcijo si pomagati s kakšno baterijsko stvarčico, je super, če ne pa... Veš kaj, meni v življenju ni treba menjavati gum, meni jih zamenja trgovac. Je pa res, da si bila tudi pogosto za ene čase v avtu, tudi posneli ste en video za Instagram, sem videl v avtu, tam pa Hauba party je bil. Ja, to mi jaz neke fleše, meni je to ful dobro in potem, hotela sem narediti dobesedno v prtljažniku in potem smo se strpali not in žal mi je, da to ni posneto, ko smo se strpali v tisti avto not in sam glave so bile ven in kako s temi kabli in Marko, ta kitarista, smo čisto stisnili not, ko je bil, sploh ni mogo nič. Duo on in rezervna guma. Tako. In Zvita Feltna, skoraj. In to smo pol opustili in smo se rajši naselili in na avto in ob avto in jaz sem pa bila na koncu zunaj. Si pa sicer glede na tvojo tekmovalnost tudi v igrici zdaj? Ja, to je bil projekt, ki sem ga v bistvu delala kar nekaj časa nazaj, sem mogla biti ful tiho. To je bil v bistvu... Zdaj lahko že govoriš, da te ne bomo spravili kakšne težave. Se zdaj bi prisilil to, da pove, kaj je Euromaj. Ja, ne, zdaj je to že zunaj. V bistvu to je bil en azijski projekt za tiste, ki obožujejo igrice in PlayStation in podobno. Jaz nimam pojma o tem, vedela sem samo, da snemam za to. En ful velik projekt za Kitajce, oziroma cel azijski trg, ki je zdaj prišel tudi v Evropo in posnela sem neko risanko oziroma uvodno špico od te igrice in risanke, ki prihaja sem. Kako so našli Leo Sirk? To se jaz, majke, mi sprašujem non-stop. Kje ta fakt ti najdeš Leo Sirk? Si Ching Chong in najdeš Leo Sirk? Ne. V resnici je to šlo preko neke nemške založbe, pa potem preko enega producenta, ki se je spomnil, da bi to lahko jaz naredila, ker je bilo treba kar zamenjati neki vlog, da smo najdli to pravo neko izvedbo tega komada. Tako sem se ful namatrala, kljub nekim imitatorskim izkušnjam. V bistvu gre za pesem, ali si posodila prav glas v igrici za eno vlogo? Ne gre za pesem, ampak iskali so lik, ki bi tudi tak bil. Torej ta punca, ki sem jo jaz odpela, je v bistvu imela roza lase in je tako bila kar podobni. Kot tvoja slika na tvojem albumu. Ja, po mojem so oni videli sliko na internetu in rekli, ona bo odpela. Ona ima roza lase. Si se znašla v nekem algoritmu. Ja. Zanimivo. Zdaj, še ena taka stvar, ki smo jo zasledili, da so v bistvu, če se ne motimo, seveda, zdaj boš me popravila, začela študijem petja v Valenciji in sicer natančneje te zanima mentoriranje profesionalnih pevcev. Me zanima, odkot ta ideja, oziroma če se sploh jaz prav razumel Čakaj, dajmo popraviti informacije. Torej, jaz sem tip človeka, ki se neprestano šola, jaz obožujem zdaj sem se zlagala. Sovražila sem biti v šoli, ker mi je bila to ful zguba časa v življenju, zato ker sem vedela, da se ne bom ukvarjala z matematiko, kemijo, fiziko. To mi je bilo tako, res moram to delati in sem naredila. Zdaj pa, kadar delam stvari, ki mene zanimajo, pa to čisto nekaj drugega. Tako da bila sem v precepu, ali bi se odločila za študij v Londonu ali v Valenciji in v bistvu Berkeley je bila ena od takih šol, ki nudi ful močne vokalne izpite in izobraževanje.
In na koncu sem se odločila, da kadar bom to nadaljevala, bom delala online. Tako da ne grem nikamor, ne zapuščam Slovenije, kot je v novicah, ne selim se, nimam 4. moža, nimam še 3 otroke nepriznane. In sem samo normalen človek, ki rad poje in rad uči petje. Ti gre na žico, te 3-4. Veš kako. In potem, ko mi folk piše, Lea, kaj res? Ne, vse je v redu, tukaj sem. Pač zakaj moram iz medijev zvedeti, kaj delam in kdo sem? Odor se bi prišli na eno pajejo, kaj? Eno pajejo, piknik. To je tudi res. Pajejo. Ne pajejo. Pajejo. Ma se pa je to, A je, se pa je. Se pa je, Zato bravo, je hvala, paje. Lea. Hvala, Lea, Jaz sem tako lačna. končno eden na naši strani. Dobro, okay, bomo našli tudi kaj za podzob, medtem pa bomo našli nekaj še za ušesa, da je meno tvojo, pa se vrnemo že čez nekaj trenutkov z Leo Sirk v četrtkovem jutranjem intervjuju. Dobro jutro. Jutro. Daleč od ljudi, oči in daleč od srca. Povej mi, prijatelj, ki me res dobro pozna. Ne ve, da res lep life vsak od nas prizna. Zase pač vem, da me malo kdo zares ima. Zanima me ta čas, ki jemlje energijo z nas. Zanima me ta kraj, ki ga imamo zaraj. Kdo ima res rad in doživi, si upaš v obraz povedati vse, kar te mori. Ker vsak profil je poln fejka in preveč laži. Kdo ima polnilc ljubezni, ki v družbi ni? Naj vzame ti le dih in ti dušo mami, da ostane nam le groove, vibe, feeling noči. Dan, noč, vse, kar je vmes, naj bo zabava, solze, strah, vse ena smeh. Ker zanima me ta čas in tista energija v nas. Zanima me ta kraj, kamor pelje nas ta čuden life. Sploh znamo še živeti, tako kot nam ponuja svet. Brez filtrov na tem in čisto vse. Kdo ima res rad in doživi, si upaš v obraz povedati vse, kar te mori. Ker vsak profil je poln fejka in preveč laži. Kdo ima polnilec ljubezni, ki v družbi ni? Kdo ima res rad in doživi, si upaš v obraz povedati vse, kar te mori. Ker vsak profil je brez fejka in brez laži. Jaz sem polnilec ljubezni, ki v družbi ni. Četrtkov jutranji intervju nadaljujemo z Leo Sirk v naši družbi in ja, imamo še kar nekaj takih vprašanj, pa tudi drugačnih. Dajmo začeti z eno tako čisto preprosto, preden nas povozijo oglasi, ker danes vidim, da bomo še dolgi. Eno kratka igrica. Ne, ajde. Ali. Odmakni. Ali. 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 Čisto tako Da se preprosto. skoncentriram. Nismo hoteli biti niti nesramni, lahko pa tudi kakšno tako malo Če želiš, lahko tudi argumentiraš. ti malo popopraš, če Lahko želiš. popopraš, Ok. ja. Pica ali pašta? Pašta. Ročni... Čakaj, oprosti, A, zakaj? smo že začeli. Zakaj? Ne, zakaj? Ma ki pica mi težko stoji na želodcu in potem sem ko nek se počutim Pa tudi če je dobra zabasana. pica, neka napolitanska, neka taka, kot mora Ma, biti. Jaz zelo malo jem in tisto, kar pojem, mora biti tako, da me osrečuje. Torej, kaj je tvoj cheat food? Jaz jem rada jetrca s polento. Ma dej. Ja. Wow. In če imam tako nekaj, vampo recimo ne, ampak tako mi mora biti dobro. Ne, jugat mi je tetrca, štima. Štekaš. Si kupila ljaža, zdaj boste hodila skupaj na kosilo. Težko govorim ali hamburger recimo ali pica, zato ker to mi je nekaj tako.
To mi je Ok. nekaj, ko sem depresivna, štekaš. Da se še bolj malo bolj. zapečem. Pa jih zelo malo ješ ti. Ja, resno. veš. Ko sem pa srečna, je pa gremo jetrca ali pa ne vem, si miš, da bi nam kdo naredil neke bobiče zdaj dobre. Dobro, bobiči To so bomo skupni rešili. imenovalec. Pol po intervjuju imamo mi ene lokacije. Par za bobiče. Ročni ali avtomatski menjalnik? Avtomatski. Ja, in pol Zato, ker imaš imam vse avtomatika. živo za delati med potjo, tega ne bi zdaj govorila. Ostanimo legalni, Ostanimo na pazljivo za volanom. tako, Še ena lokalna, črno ali belo vino? črno. Res? Ja, zato ker jaz pijem vino samo zato, da mi naredi boljši hemoglobin in železo. Ma daj nehaj. Ja, ne Imaš maram, težave s ne maram. hemoglobinom, železom. Ja, moj hemoglobin je 68, to je tako nizko, da v bistvu bi, ne vem, kadar me pregledujejo, me vprašajo, kako sploh funkcioniram. Ljudje s toliko hemoglobina samo ležijo. Look at me. Sem bi rekla belo, ker mi dela kislino, ne, črno zaradi tega. Zaradi železa. Ne, pijem samo črno vino. Ok, sadje ali zelenjava? Oboje mi je ful všeč. Je, ne. Paradižnik je sadje, by the way, tako da mogoče ti pomaga. Zelenjava. Zelenjava. Ker je povem več, zato sem to zbrala. Okay. Melodije morja in sonca ali Ema? Ema. Res? Ja. Tako suvereno. Kje je ta lokal Sem mislil, da bo patriotizem? dlje časa. Ne moram gledati le drugače. Ne. Ne. Dobro, Ema je pomenila zelo veliko v tvojem življenju. v tvoji Ne, karieri. tudi zato, ker Ema mi je všeč, ker vseeno se prisilimo jo delati večjo, kljub temu, da je to res bogi festival Dobro, Marine. glede na to, da zadnje leto ni bilo Eme. Vse zato pravim, da vseeno se mi zdi, da je tu sem nekako večji pristaš tega, ker se mi zdi, da lahko pogledamo nacionalno in najdemo ful boljših bendov in tako na obali smo res omejeni oziroma tisti, ki so talentirani, ponovadi nekako ne pridejo ven. No. Okay. Poletje ali zima? Poletje. Res? Ja, Ne smučaš, ne bordaš? Ma bi rada, ma kako naj s 3 otroci grem smučati? Zavežeš. Hodžič ne smuča. Hodžič junior, ga moram spraviti na smučke. Radojevičke, bi ima to gre prepočasi za me. Lora, Valjda jih ne kličeš tako po prijelkih Ja, in po tudi včasih. poreklu. Tudi Že ki smo včasih. šli poletje, zima, pomlad, jesen. Pomlad. Kar ki se vse... Mazoki jesen imam vedno ful delovno, jesen in vedno si rečem, zdaj bom to. In Jesen pol je se največ ful dela, se mi zdi, ali zaženem ne? not, jaz se tako Ja. zaženem z glavo v to jesen, da pol si samo rečem, da bo spet poletje, sonce. No. Ker ko začne pomlad, v bistvu se vse malo manj da vse. Ne? Ja, ma tu si rečeš, da še to stisnemo in bom. Zdaj pa jesen je polno, fakt, še to. In še zima, in winter is coming. Ja. Zdaj pa ena zanimiva, ampak v bistvu je zadaj še veliko filozofije. Foo Fighters ali David Guetta? Geta, Res? čeprav mi gre na živce. Dobro, samo si razumela pač razliko, ne? Ali Ja, sem razumela, pristni zato- rock ali dance, komercijala? Geta. Res? Imaš Ja. raje torej komercialno? Imam raje, mislim, všeč mi je zato, ker pri Foo Fightersih tam je sicer ful več arta in tega, kar obožujem po tej strani, ampak sem bolj novodobni poslušalec. Pa misliš, da ne more tisto biti novodobno? V smislu, a bi ti slišala Ja, svoj lahko. prvi album na novodobni način? Bi ga preuredila? Ali bi ga pustila takšnega, kako je? Ne, vedno bi stila takšen kot je, ampak jaz sem tak izvajalec. Podpiram pa ful tudi alternativen ostale Oprosti, stvari. koliko časa nazaj so Foo Fighters izdali zadnji Foo album? Fighters si skozi delajo, veš, če si Ja. po pravici povedal. Jaz si Naprej follow-up izdajajo. non-stop zadnji- gledam. Ja. Ampak zadnji album je tako relativno komercialno zanimiv, je tako se mi zdi, precej za široko publiko. Point Bolj je kot bil- kakšen prej. Ja, ma point je v tem, da oni ostajajo pristni nekako zvoku in ga ne komercializirajo za Ja. potrebe publike, ki To je res. postaja vse bolj tuja tem To je zelo žanru. res. Ne? Okej. David Guetta je pa tisti, ki se kot kameleon prelevi in vsakeč karkoli naredi, konča na radio. No, in to je bilo bistveno vprašanje. Ja, to je ful težko odgovarjati. Sta res dva. Čisto proti polu. Ja, mislim, odkar sem doživela, da sva bila z Geto na istem nastopu in ko je pač prišel s ključkom in so ga s helikopterjem pripeljali, sem ostala ful razočarana. Pač ti, ne bom povedala, koliko pobere, ampak ključek USB je dal noter v konzolo in Ampak si vseeno izbrala njega. sem izbrala njega zato, ker mi je všeč ta muzika, Okay. samo z tega vidika. Že čez nekaj trenutkov pa spet z Leo Sirk in Olej Sirk ostanite v naši družbi. Dobro jutro. Jutro. Še pol urce je do 9 in naš četrtkov jutranji intervju, tokrat v družbi Leje Sirk, se nadaljuje. Mislim, da imamo še kar nekaj vprašanj, predvsem pa še eno igrico, tako da kar se pripravi počasi. Okay. Je pa to res mogoče nasvet za mlade pevke, ki začenjajo svojo glasbeno kariero, mogoče nasvet, ki bi ga dala sebi pred 10 leti ali pa v letu 2023. Sploh ne morem primerjati, ko sem se začela učiti pet, ni bilo človeka, ki bi mi lahko pomagal. Sem mogla se upisati na klasično petje, da mi je sploh kdo pomagal. To, kako se mi zdaj razdajamo za naše učence, to je prav stil življenja. Jaz pač dobesedno vsak dan neprestano razmišljam, kaj jim lahko ponudim,
kam jih bom peljala, kje bojo z mano, zdaj jih vlečem na en koncert, na kongresni. Pač čisto drugi protokol, ampak kaj bi sebi takrat priporočala, težko, ker jaz sem bila ena od tistih, ki je pela cele dneve, sem ful poslušala, ful se snemala, ful sama raziskovala. V bistvu to je ena od teh stvari, ki jih zdaj njim poskušam. Ne rabiš le, da ti pove, kako sebe poslušaj. Jaz sem tu, da ti dam orodja, ne zato, da te naredim, ker narediti te ne morem jaz. Ne. Zdaj ti zdi, da potrebujejo, tako bom vprašal, a se ti zdi, da to, da učencem pomagaš, jih v bistvu s tem malce tudi razvajaš, ali se odzovejo dejansko na... Zelo smo različni med sabo vsi, ne ljudje. Pač definitivno je to, da so generacije različne. Pomagaš jim ful, ampak oni tudi ne funkcionirajo na način, kot smo mi funkcionirali. Ne moreš jih tretirati isto. Oni so ukalupeni v telefone in to je edino, kar imajo. To je njihova rešitev dan danes. Ne? Torej, jaz sem pa lahko nekdo, ki namesto, da po TikToku gleda, kako bo pel, sem lahko jaz tam in z njo, recimo, pa z njim probavam v živo. Ne? Torej, jaz gledam na ta človeški pristop, ne? Ampak absolutno si pa tam tudi, da se ti zjočejo in naslonijo na te. Sej pravim, da bi mogla v učilnicah mečeno drugačno učilnico, ker bi preden pridejo k meni lahko... Za skotek si ob strani. Ja, dobili neko druge vrste nego, da pridejo k meni potem kakor toliko pomirjeni. Ker res se včasih počutim, kot da sem mama vsem tem ljudem. Ne? In to me v bistvu na nek način hrani, na drugi način pa zmanjkuje pol časa za nekaj konkretno vaditi. Ne? Jaz sem šel malce preveriti tvoj prejšnji album, sicer 2018. Nisem bil najprej prepričan, kdaj je izšel in potem, ko sem prejel podatek, sem to videl, da je izšel 2018, kar na mestu, recimo. Ja. In me zanima, kaj je novega v pripravi, oziroma kaj ima Lea Sirk v rokavu v bodoče? Glede na to, da sem iz ene največjih ustvarjalnih kriz, ogromno sem naredila za druge, zase nisem mogla čisto nič. Mislim, da je ta korona pustila en velik pečat, ogromno sprememb se mi v življenju zgodilo. Odločitve do novega otroka, do novega življenja, do tega, da sem ful več poudarka dala na poučevanje petja, zato ker sem mislila mogoče, da je tudi se sama ponovno iščem na vokalnem področju. Jaz sem zelo zahtevna do sebe in rabila sem neke nove sfere in ustvarjanje zame ni prišlo sploh upoštev. Tako da to, kar je zdaj novo, v bistvu s to novo skladbo, ki zdaj prihaja na v radijske prostore, bom rekla tako, naslanjam eno novo poglavje in ne bom rekla, da se veselim, zato ker se bojim, da bo po tem poglavju spet prišla ta kriza. Ne? Jaz imam vedno pridem na boj vsega in potem zgine. Ne? Spravim, to so te moji padci in vzponi, ampak na srečo se jih ne rabim bat, ker delam na tolikih področjih, da diham s sabo. Ne? Je pa, kaj prihaja, ne rada napovedujem, zato ker sem že napovedala in se pol ni mogla uresničiti. Sem gotovila, da sem si sama naredila en ful velik stres, ker sem rekla, da bom. Ne vem, kaj bom, če se mi ne bo dalo tudi nič. Okay. Na mestu odgovor, ja. Jaz sem zadovoljen z odgovorom. Ti, Žiga? Jaz bom zadovoljen, ker bo zdaj Lea šla eno svojo odigrati in to je V dvoje. Recept za live smo že slišali, V dvoje pa bomo slišali zdaj z odra Marko Hrvatin, Kristina Čokin, Lana Hrvatin z Leo danes v živo v studiu Radia Kapris. Prisluhnite. Stisne globoko, kot sila visoko, z neba me v zraku zadržiš. Neznane so misli, na novo dogaja, nameni mi vsaj prvi pogled, da čutim spet. Stisni me k sebi, to mi pomeni, in položi čas v dlan. Da ga zamrznem, svet je predrzen, naj za trenutek stavim občutek sama s teboj. 1, 2, 3, 4. Ko se nasmehne, se zame ustavi čas in dihaš moje besede, ko gledam ti v obraz. Svakodnevno pleši pred mano in mi ustavi svet. Pomeni, da je najlepše v dvoje vse početi, v dvoje. Ko me objameš, dih mi vzameš, z neba me gledaš v oči. Kar je pred nama, je slepa uganka, loviva trenutek, ki naj ostane nama v spomin.
In v dvoje lepše je verjet, v tvoje lepše je živet. Ko se nasmehne, se zame ustavi čas in dihaš moje besede, ko gledam ti v obraz. Svakodnevno in dreši pred mano in mi ustavi svet. Povej mi, da je najlepše v dvoje vse počet. V dvoje, in ko se nasmehne, se zame ustavi čas in dihaš moje besede, ko gledam ti v obraz. Svakodnevno in dreši pred mano in mi ustavi svet. Povej mi, da je najlepše v tvoje vse počet. V dvoje Lea Sirk na odru Radia Capris, torej v našem studiu v živo in mi že nadaljujemo četrtkov jutranji intervju v njeni družbi in seveda tukaj moramo povedati, da smo zbrskali nekaj glede tebe, Lea, itak skozi. Ja, težko, upišeš v Google in vse najdeš. Ampak smo videli in slišali, da nekaj počneš s Petro Parovel. To? Ok, dobro, sem se ustrašila že, da je kaj drugega. Bolj se bojevnih tračev. Veš, kaj neki je kraj identitete, ki smo danes govorili, veš, da so moče Lea Sirk uporabljajo kakšne čudne. Naj si jo imajo to mojo identiteto in naj hodijo z njo kamor čejo. Ne jim dati dovoljenja, Lea, ne. Kaj smo rekli, Sea Lirk? Sea Lirk, lahko sem jaz Sea Lirk. Sea Lirk, ja. Ne, s Petro je pa zgodba bila taka, v bistvu, kadar sva se pogovarjali o nekem sodelovanju. Je meni kapalna ta ideja, da teh lepih punc, ki se slikajo v pajkicah, itek preveč, jaz ne bom tako izgledala nikoli v teh pajkicah in da to naj počnejo tudi druge punce. Jaz sem pa rekla, poglej, kaj ne bi bilo fajn, da to zapakiramo v neko glasbeno sodelovanje. In ker sem jaz bila tik pred tem, da izdam komad oziroma da naredim nek komad, ki bi spadal v zimo, v december in ker je ona dovolj odštekana, da dovoljuje, da ostanem jaz Lea in da so biti in da je to vseeno balada znotraj nekih bitov in movinga, sva govorili o tem, da napišem pesem Starts With You. Torej, pesem uradno, Swaj. Torej, pesem Starts With You izide v slovenščini in v angleščini. V slovenščini je S tabo se vse začne in k nam pošiljava slovensko verzijo, na vse zunanje platforme pa Starts With You. Mode. To bo, veš, kako rečeš ti? Madiv je. Madiv je, ja, tako kot sva divji midve. Je tudi tak divji komad, je res bolj taka balada? Ne, je zimska balada, s tem, da ima beat not, danes sicer, ko jo bom izvedla, bo bolj v akustični verziji smo jo prilagodili, zato da se jo lahko tako sliši, ampak ne, absolutno je neka stvar, ki ima mene in njo noter. Evo, to bomo slišali že čez nekaj trenutkov. Super. A boš ti pripravil tisto košarico? Je že pripravljena, dragi Žiga. Res je pripravljena. Je ta trenutek prišel? Ja, ta trenutek je prišel. Kaj me strašite? A dema nič takega. Jaz bom pila vodo, mi nekaj drugega v to vodo. Zdaj v bistvu bo to, škoda, ki je Hrvatin že izključil svojo kitaro. Ja. Ampak ti glede na to, da v zadnjem obdobju se izredno dosti, kot si sama povedala, ukvarjaš s tem, da pišeš pesmi tudi za druge. Ja. Najverjetneje pride vsakdo s kakšno svojo željo, kaj moraš narediti in kaj ne rabiš narediti. Ja. No in v bistvu zdaj point tega je, res tujte, ja, snemam tudi tebe. Kaj kukaš zdaj? V bistvu point je, da tam noter so čisto take naključne besede. 4 izbereš in sestavi nam tipo neko besedilo, neko pesem. Lahko tudi kakšen vers. Vers ali pesem? Tipo refren, torej 4... Ti začni, pa da vidi, kako ti bo šlo. No, da vidimo. Si izbrala 4. Kaj to? Kaj si dobila? Kemični svinčnik je prvo. Ok, dobro. Dovolj romantično. Motorno olje. Moj bog, čakaj, to dvoje še bi šlo skupaj nekako. To se zdaj menjala gume, valjda ve, kaj korenje. Ok, dajmo paziti sem. Dej pazi, katere vlečeš ven besedice. Slovenija. Se da.
Aha, zdaj tuhta, naša Lea bo zdaj pretuhtala nekaj. Kaj damo par trenutkov, da imaš nek svoj način dela? Ja, lej, takoj, ko to vidim, rečem, ok, ko vidim take besede, je neumno iti v neko poezijo, v neko pesem, ki bi bila mirna, torej gremo bliže repu, ne? Okay. In če imam Slovenija, je kot motorno olje in kemični svinčnik spominja na korenje. Dobro, v bistvu super se je znašla. To, v bistvu, če bi pa zapela, bi pa rekla Slovenija in to motorno olje. Kemični svinčnik me budi, potem pa korenje diši. Ja, in napoji, in korenje napoji. Ja, ne, jaz mislim, da bi mogel zlel nek projekt. Tudi ne. Tudi magari ne. Kako si rekla? Kako si včasih rekla? Hvala, ne. No, vidiš, to je point. Točno, ja, res. Ma nema bogi. Ma nema, dobro, me se vajem tega. Ne sekere se veš. Dajmo potem mi slišati to pesem Start with you, ampak v slovenščini, ne? Ja, s tabo se vse začne. S tabo se vse začne. Uživa na Radio Capris na odru v našem studiu v četrtkovem jutrnjem intervjuju. Lea. Hej ti, a veš kdo si, da imaš zaklad nekaj, česar nima vsak. In ker danes to vem, spet ponavljam ta refren. Leta tečejo, minevajo, se ne vrnejo. Danes je, kar je, dvigni glavo gor nad vse. Lažje je, da bi se predal, ni panike, če sam si ostal. Življenje bodi gor in dol, sebi bodi raje vzor. Ker vse, kar je, s tabo se vse začne. In greš, zapiraš oči, naj te nosijo koraki, ti si brez moči. Jaz bom znana doma, vedela bom, kaj je zame prav. Solze tečejo, me dvigajo, daleč od tam. Danes je, kar je, dvigni glavo gor nad vse. Lažje je, da bi se predal, ni panike, če sam si ostal. Življenje bodi gor in dol, sebi bodi raje vzor. Ker vse, kar je, s tabo se vse začne. Življenje je od solz do pravljice in danes se s tabo se začne, s tabo se začne. Danes je, kar je, dvigni glavo gor nad vse. Lažje je, da bi se predal, ni panike, če sam si ostal. Življenje bodi gor in dol, sebi bodi raje vzor. Ker vse, kar je, s tabo se vse začne. S tabo se vse začne. Lea Sirk živo na odru Radia Capris s ta novo pesmijo S tabo se vse začne. A ja, ti boš tako... Se mogla splakniti usta. Ja, zdaj med petja. Od korenja in od motornega olja. Da stane malo slabo kus. Treba malo podmazati. Za tiste, ki ste se šele vključili, dajte pogled na našem YouTubeu, vam bo kmalu jasno, zakaj to gre in zakaj korenje, zakaj motorno olje in Slovenija in tako naprej. Skratka, Lea, približuje se december, Božiček prinaša darila, kaj si želi Lea Sirk pod svojim drevescem? 12 ur spanja. Jaz sem že stokrat povedala in bom še 101, da nisem ljubitelj daril in tega časa.
Zdi se mi, da ni v pravo smer naravnan in jaz si želim, da bi ljudje prejeli čim manj materialnih daril, ampak resno to mislim. In meni najljubše darilo je to, da v ponedeljek 27. ko se zjutraj zbudim, vem, da je moj komad na radijskih postajah, vem, da je moj videospot na svojem mestu in da zadiham. A videospot si snemala ta teden v bistvu? Ja, ta teden je bilo kar pestro in... Čakaj, tudi Alan je v videospot ali samo v storih? Ja. A ne, nekaj. Jaz sem tako sem si zamislila, ne? Rabila sem moškega, ki bi ga lahko slekla. Ampak slekla na način, na zelo ljubeč način, ne? Da to zdaj ne bo ljudje narobe razumeli. Rabila sem dotike, kožo, objeme in to. In rekla sem pismo, ne bom zdaj iskala nekega tipa mišičastega, razumeš, lepega in to, manekena in... Viš, zato mi dva nisem prišla poštevati. To je ta razlog. Mislim, da bi lahko še kaj drugega dodali na to seznam, ampak okej, ja. In tako sem rekla, glej, nikoli ga nisem imela v neki taki ljubezenski enoti svojih komadov in super je izpadlo in res se veselim tega spota. Pa je v bistvu tudi on takšen, da ti reče, ta komad je dober, ta komad ni dober? Ja, on je tako, mislim, večinoma je on tisti, ki mora biti pa vse v redu in jaz sem tista, ne, nimi, to mi ni, to ne bom, to je grozno, to je tako. In on je tisti, ki, če vidim, da on zapoje, pol rečem, okej. Če pa Hodžić to zapel, pomeni, da lahko tudi ta slovenski komad uspe. Dobro, okej. Ja, mislim, to je zelo dobro. Ne, zdaj bom pošiljal jaz Hodžiću v komade moje, da mi povečal za lahko samo gledam povedati, koliko je. Ja, se prav, to rabiš v bistvu. Tako da jaz tudi to rabim. Mislim, nima veze, kaj on govori, važno, da ga zapoje. In to je to. Ne, sem hodila reči, jaz spustim vse komentarje pol. Samo če vidim, da zapoje, to je to v redu, ne rabim več, v redu je. Te vidimo kmalu na kakšnem modru tu blizu? Blizu ne. Blizu ne? Ne, zdaj v bistvu s decembrom, kar so radijske postaje, potem je Ljubljana, Dolenjska, Štajerska. Ne, nič nisem tukaj. Edino bom na Božič, 24. decembra, priredimo en super koncert, projekt naših pevcev mladih v taverni, ki je v sklopu občine Koper. Tako da tam vem, da bomo razturali. In vi ste čisto blizu decembra. Torej glasbeno izobraževanje Sirk v taverni, da smo rekli 24. 24. Božič, božični koncert oziroma gre za produkcijo, za predstavo, še s plesalci, igravci, tako da takrat pripravljamo to veliko stvar. Mislim, da mi je ta koncert ful bolj pomemben od vseh svojih v decembru. Ja, v bistvu imaš ful več stvari za imeti pod kontrolom, pa se bolj angažiraš. In nisem jaz tista, ki gre na oder, ne? Ja, se v bistvu, kot to point, koncev. Mislim, da mi ne bomo zelo daleč, tako da Radio Kapris bo tudi tam nekje. Lea, tebi hvala za čas. Hvala vam, ful sta cute. Tudi vidva boste lahko enkrat v mojem spotu. Hvala, Lea. Moram reči našemu Omarju, da zreže to ven. Naj še kaj doda. Tako, Omar, ko boš sestavljal video za YouTube, tako daš take gife notri, pa take lepe mime. Dekaj me neč kolulat, končaj to. Čau, Lea, bodi dobro. Žiga, Manca in Aljaž. Radio Kapris. Dobro jutro, Radio Kapris.